Jaz sem zdaj ob povabilo na ta dogodek, ki je bil v bistvu, ki je bilo v bistvu zastavljeno precej odprto, pač pogovor o literaturi in podnebnih spremembah. Moj prvi vzgib ni bil, da bi sploh govoril o nekih konkretnih literarnih besedilih, ki bi tako ali drugače odsevala neko ekološko kataklizmo, ali pa je ne bi odsevala, ne, in bi bila zato ravno zanimiva, ne, kakorkoli. Ni me toliko zanimala sploh že od začetka, ne, ta zelo konkretna literarna vsebina, ampak sem takoj v bistvu preskočil nekako sem takoj preskočil v bistvu k nekim tem produkcijskim pogojem nastajanja in kanoniziranja literature znotraj okvira recimo ekološke kataklizme. In potem, ko sem pač v bistvu razmišljal, kaj bi bili vsi ti neki mogoče zanimivi momenti, sem našel mogoče tri, tako da je to za v bistvu tri delno, 10 do 15 minutno predavanje. In bom v bistvu kar začel na začetku, ker gre za tak triptih. In sicer naslov prvega dela je v bistvu ekološko ozaveščeno bravstvo. Eno tako prvo vprašanje, ki je bilo, ki sem je zastavil, je bilo čisto skoraj banalne narave. Ne? Kaj je bolj ekološko? Če beremo e-knjige ali če beremo tiskane knjige, recimo. Ne? Recimo, da bi se na neki točki morali začeti, ne, odločati, kaj pa bo zdaj bolj zdržna pot za naprej. Ampak bom kasneje pokazal, da je to pomembno še iz nekih drugih tudi ekoloških zgibov. Glavnem, na to temo v bistvu obstaja precej raziskav, obstaja tudi precej člankov, ki te raziskave potem povzemajo in v bistvu vedno pridemo do nekih dost podobnih rezultatov. Izštevši seveda knjižnice, ne, ki delujejo na drug način, ali pa zvočne knjige ali kakorkoli. Če se odločimo za branje e-knjig preko recimo telefona, ki ga tako ali tako imamo, ali pa osebnega računalnika, ki ga tako ali tako imamo, je seveda pač e-knjiga precej bolj ekološko vzdržana. Ne? Zdaj, če se odločimo, da bomo kupili recimo bralnik, največkrat je v teh raziskavah v bistvu upoštevan Kindle, ne? Je pa zanimivo, da v bistvu postaja ekološko vzdržno, bolj ekološko vzdržno več teh knjig odkupimo. Ne? Zdaj, nekateri to mejo predstavljajo na 25 knjig na leto, nekateri na 50 knjig na leto, v glavnem po neki točki postane branje z bralnika bolj ekološko, kot če kupujemo seveda te knjige, ne, kot nabava teh novih tiskanih knjig. Ne. Zakaj je to pomembno, se bom v bistvu temu malo kasneje vrnil. Najprej bom poprobil še en drug vidik te naše ekološkosti ob branju oziroma nakupovanju knjig predstaviti. Ne. K tej ekološki ozaveščenosti bravstva namreč lahko pristopimo še z ene druge smeri. In tu je neka moja trditev in sicer, da v bistvu že ta odločitev za branje kot taka je na nek način tudi lahko ekološko dejanje. Ne? Zato, ker vedno, ko se odločimo za branje, bi se lahko odločili, ne, za kaj bolj oglično potratnega, recimo. Ne? Branje je izrazito taka čista dejavnost, ne, v tem smislu. Ne? Če zdaj gledamo, kako se recimo umeščamo v svet. Še en vidik je, ne, o katerem se ne razmišljam, bo tudi kasneje se pokazal, zakaj mogoče pomembno, ne, v bistvu, če se odločimo, recimo, če se odločimo, jaz zdaj bomo probali brati več, ne vem, ne moremo potem več uporabljati, recimo, osebnega avtomobila, ne, ker je težko osebnem avtomobilu brati, ne, torej boljši javni prevoz, izštevši seveda samo vozeča vozila, ne, tako da tu se mi zdi, da se na nek način to branje, ekologija, literatura mogoče stkejo. Zdaj, tu so se mi pojavila takoj dva zelo konkretna primera, ki odsevata to eno in drugo tezo. In sicer konkretno dve državi, ki sta nekako že več let zelo znani po pač, visokem deležu bravstva, pa veliko prebranih knjiga oziroma veliko časa namenjenega branju. Ena je Indija, ki je v bistvu večinoma ves čas, vendar na vrhu me bo Andrej popravil, če to ni tak. Tudi Rusija recimo se veliko krat umešča v te vrhove, čeprav se mi zdi, da malo niha. No. Potem sem iskal razloge, ne, zakaj v bistvu ti dve državi, ne, za teh razlogov je seveda veliko, ne, ampak dva sta mi posebej padla v oči, apropo, kar sem povedal prej. Pri Indiji je ena od tez ta, najprej to, da je v zadnjih letih menda v Indiji posebej v zadnjih letih bilo veliko nekih lokalnih hitov, no, ki so potem pritegnili večje število ljudi in je bilo pač to zanimivo brati. Drugo je, da ta digitalizacija bralnega medija, da je bila pomembna za Indijo. Ne. V bistvu Indija ima pač določene, mogoče teže dostopne predele, mogoče teže poteka izmenjava dobrin in tako dalje na nekaterih mestih, zato je pač to dostop do spleta, recimo, dostop do naprav, preko kateri lahko bereš bistvenega pomena, ne, tudi za daljše razdalje, da lahko pač
v bistvu posežeš po čim večjem korpusu knjig. Ne? Tako da na nek način ta e-knjiga je tu spodbudila mogoče branje, ne? In po drugi strani je seveda tudi zdaj še to ekološko vprašanje mogoče vzadej. V Rusiji po drugi strani je spet eno od razlogov, ki ga lahko navežem na to, kar sem prej povedal, in sicer ena od tez je, da se menda, ne, spod v večjih ruskih mestih, veliko ljudi boji prav za javnim prevozom vozi na svoja delovna mesta, recimo živiš na obrobju Moskve in potem se 2 uri voziš za podzemno železnico do svoje službe in seveda v tem času pač bereš. Ne. Tako da na nek način se tu se mislim, te stvari stkejo, ne, odkot ta ekološko, z visoko branje, ne, in tako dalje. Zdaj, zakaj je to pomembno za književnost kot tako? Nisem se hotel ustavljati zdaj pri bistvu vprašanji, ki so stvarno že založništva ali pa bralne kulture. Zakaj je pomembno? Torej, predstavljamo si nadaljevanje te ekološke kataklizme, ne, recimo, kot jo imamo. In dam kar 3 recimo primere, ki sodijo k temu zdravju, oziroma 3 probleme, ki se pojavljajo v tem in smo jim zdaj že priča. Ne. Eno je kriza energentov, temu smo priča zdaj. Eno je kriza dobave papirja, ki smo jih tudi prišli zdaj. Ne. V bistvu sem tudi urednik nekateri naslov pri založbi Litera in naprimer ena knjiga zdaj zaostaja pri izdaji oziroma tisku, ker dejansko tiskarna ne zagotavlja nujno papirja v doglednem času. Ne. In tretje je seveda večje število epidemij, ne, ki lahko pač tudi skladu z ekološko kataklizmo naraste. Mislim, da tudi znak zdaj, ne, preverjanje PCT pogoja, ne, pa naše maske zdaj tu. Vse to v glavnem kliče na nek način, da se držimo mogoče doma, da mogoče več beremo in seveda, da se lahko tudi dobavni tokovi prekinjo in je mogoče e-knjiga taki vstopi. Zakaj je to pomenilo za vsebino literature? Tu bom še z enim podatkom postregel lokalnim. No? In če sem prav razbral iz raziskave knjiga in bravci, je bilo pri nas 4% med korespondentkami korespondenti, taki, ki so kupili v lanskem letu e-knjigo. In to je v bistvu, sicer imamo nasploh nizek, ne, odstotek ljudi, ki so sploh kupili knjigo, ne, ampak ta je recimo še tu posebej, tako skoraj že zanemrljivemu procentu gre. To pomeni, da v bistvu tu ni vzpostavljena vse pri nas, ne vem, zdaj za druge države, ta kultura in je pogosto naslonjena recimo na, ne vem, anglosaksonski prostor in podobno. Zdaj, iz tega se je mogoče zamisliti, da bo recimo trg e-knjige, ki bi recimo bil v morebitni ekološki kataklizmi pomembnejši, ne, še postal bolj homogeniziran, da bi v neki globalizaciji mogoče tudi začel ukinjati pač neko heterogenost, ker se preprosto veže na manjše število akterjev, ker pač preprosto sili v bistvu na nek način v eno smer. To vidimo že pri vrstnem problemu literature, recimo strokovna literatura zelo fino obratna, je bralni kot tudi romane, načeloma poezija se včasih pojavljajo problemi, pri drami se tudi lahko pojavljajo problemi, tako da že tu bi lahko nastale te razlike. Torej, to že vpliva tudi na vsebinsko plat literature. Drugi del predavanja, sploh ne vem, koliko časa zdaj zapravo že, ampak okay. Drugi del ima naslov izginjanje. V afriškem Sahelu se temperature dviga hitreje od svetovnega povprečja, na Bližnjem vzhodu se dogaja nekaj podobnega, suša se širi, podobno velja za predele Avstralije in tako dalje. Torej, zemlja primerna za življenje se na nekaterih delih sveta, torej krči, in kar je tu zdaj za nas mogoče pomembno je to, da se v bistvu s tem avtomatsko krči kulturni prostor. Ne? To pomeni, da v bistvu čist geografsko se ožamo na neko manjšo zemljo, različne kulture nekako se spenjajo v eno, izginjajo in tako dalje in tako dalje. To pomeni, da že ta plat v bistvu podnebnih sprememb na nek način ukinja neko množstvo glasov, neko heterogenost kultur. To seveda potem tudi vpliva na literaturo. Ne rabimo govoriti samo o suši, lahko obratno govorimo o pretirani količini vode, ne? Recimo po eni od projekcij bi naj do leta 2050 poplavilo, ne vem, London, New York, Bangkok, Šangaj, Ho Chi Minh, ne? Nekatera mesta ob jadranski obali, torej italijanska mesta, potem nekatera grška mesta, nekatera mesta ob obali Španije, na primer. To pomeni, da dejansko govorimo o nekem svetu, ki geografsko več ne more poznati londonske literarne scene, newyorške literarne scene, da ne govorimo o kitajskih priobalnih mestih, indijskih priobalnih mestih, ki mogoče malo manj tu poznamo. Skratka, ni več niti pogoja,
geografskega pogoja, recimo, kot je obstajal za antično grško literaturo ali pa antično rimsko literaturo. Ne? Skratka, življenjski prostor se zoža, kontinuitete se prekinejo, zdaj nastanejo seveda nove, ne? To je tudi zanimivo, ne? Nekateri deli postanejo bolj naseljivi, recimo lahko dobimo antarktični krimič, recimo, to sem razmišljal, ker so bili skandinavski, moč bi na Antarktiki lahko imeli svoje krimiče, ampak marsovsko poezijo, če bo terraforming uspel, ne? Ampak zdi se, da vedno je končni izračun prej negativ kot pozitiv. Ne? To je ta nek problem. Torej, tudi v tej točki sem nekako prišel do tega problema ukinjanja heterogenosti bistvo literature. Tretja točka je svet postapokalipse in distopije. Tu me je pa bistvo zanimalo za zaključek, kako bodo to vrstne spremembe na nas in naše ustvarjanje ter recepcijo literature in kulture vopće v bistvu vplivale na nekem bolj duhovnem nivoju. No? Zdaj, za začetek, kar sem razmišljal, ne, da se bi pri recepciji zgodilo, recimo, da zdaj naenkrat nastopi ta distopični svet, naenkrat so ta literatura, distopije, pač postapokaliptične literature, v bistvu naenkrat postane novi realizem, ne, stari realizem, potem postane nekdanja idila, ne, na nek način pač romani, ki se nam mogoče zdaj to ne zdijo, postane skoraj pastirski, ne, marsikatera tema zgleda na nek način mogoče celo banalna, ne, to vse to bi se lahko zgodilo v okviru recepcije. Recimo dela v krizah, identitet, mikroagresijah, itd. To se mogoče lahko celo zveni na nek način banalno. To je en velik potencijalen prevrat v recepciji literature. Zdaj, kakšna bo potem usoda ustvarjanja in branja literature v takem svetu? Tu lahko zdaj tudi mogoče pozitivno pogledamo. Krize navadno baje, ne, generirajo, ne, tudi neke pozitivne trende, ne, visoko umetnost in tako dalje. In po drugi strani, če je bilo res vroče, je mogoče pač več bral, ne, ker bi težko delali kaj drugega. Ne. Ampak potem se pojavi seveda še eno vprašanje, ker čemu se lahko potem obračamo, če nastopijo, oziroma čemu bi se, če nastopijo recimo te krize, o kateri govorimo. Ne. A bi mogoče posegali več po stvarni literaturi naenkrat, zato ker bi se zdaj, ja, zdaj pa rabimo bolj praktične vidike, ali bi nastopil hutek skapizem, ja, kako pa se reši tega drugače kot tako, ali bi mogoče bil nek nov zagon izrazito politične literature, ki bi spet pač probala v bistvu nekako reševati ta problem, lahko bi seveda ostalo vse isto, lahko bi preprosto nehali brati, v glavnem odgovora na to seveda nimam, kar pa se mi zdi, da je mogoče taka ciklična stalnost, ne, v zgodovini človeštva, kulture in seveda posledično literature, je pa, da v bistvu vsaka taka kriza na nek način za nazaj skristalizira, kaj je v bistvu nekak, to bistvo, no, recimo tudi literarnega izraza, ki v bistvu gre iz zgodovinskega obdobja v zgodovinsko obdobje. Na nek način bi nas to spet ostala, se mi zdi, ta najbolj jedrna vprašanja, veliko je bilo nekih prelomov že v zgodovini, ampak ta neka substanca vedno se mi zdi ostane na sito. Torej, kar mislim, da se bi v vsakem primeru dogalo, je, če literatura obstane, se bo še vedno po mojem izumljala iz teksta v tekst. Ne. To je, se mi zdi, neko osnovno gonilo, ki bi ne glede na te okoliščine ostalo. Bom zdaj, ker skočil, moče smo tudi malo kasnejši, k zaključku. Zakaj sem se torej odločil, da ne govorim o konkretnih, oziroma najprej mogoče samo to, da kaj, nek povzetek, no, Najprej to, da vidim veliko nevarnosti z pač prihajajočimi ekološkimi problemi, oziroma temi, ki so že nastopili, seveda, vidim nevarnost v nekem ukinjanju heterogenosti, v pač možnosti homogenizacije kulturnega prostora, pretiranje, recimo. Po drugi strani pa vidim morebitni prenos, morebitno možnost, da pride pa spet do nekega preporoda, ravno zaradi nečesa, kar mogoče ne pričakujemo. In zakaj sem si zastavil na ta način? V bistvu zato, ker pač to se mi zdi, da na koncu se vedno izkaže ravno te okoliščine kot nekaj, kar mogoče ne narekuje zdaj, ne, čist konkretno sebinsko enega literarnega teksta, ampak se mi zdi, da se v vsakem od njih do neke mere odseva, torej se mi zdi to na nek način zgodba o vseh literarnih besedilih nekega takega obdobja. Hvala za pozornost. Lep dober večer še z moje strani in najprej hvala za povabilo in to, da ste tudi čakali. Kot je Aljaž že omenil poplave, sem se jaz ukvarjala z motivom vode.
Ko sem prebirala sodobno slovensko poezijo, sem pogosto krat zaznala, mogoče v posamičnih verzijih, pri posamičnih avtorjih, avtoricah, da se v zadnjem času pojavil motiv vrečke, ki leti po zraku, recimo tudi tuji avtori jo omenjajo, pa recimo neonske luči v mestu ali umetna svetloba po noči, ki v bistvu povzroči, da ni več mravelj. Ko sem malo še bolj širše začela gledati, sem opazila, da se v zadnjih dveh, treh letih pojavila v slovenski poeziji tudi podoba snega v maju oziroma koncu aprila. To nas vse spomni na sneg, ki je padel leta 2016 med prvomajskimi prazniki. In zdaj v bistvu bi prešla k vodi in bi za takšen uvod vas spomnila na uspešnice, predvsem country glasbe, in slovenske pop kulture, ki v bistvu različne reke pojmujejo zelo drugače. Imamo reko Dravo, ki vedno nekako asocira na šegavost, na štajerskega človeka, ki telebne v vodo in to Dravo popije. Pa recimo na Sočo, ki je dosti bolj mistificirana, skrivnostna, lepa. V primerjavi potem z samo sodobno poezijo pa je voda bolj problematizirana, pušča se ji tudi prostor tega, da jo lahko dojemamo tako recimo z religioznega vidika, tudi z mističnega vidika, vendar se bom jaz v bistvu fokusirala na nekaj drugega. Najprej naj poudarim, da se bom ukvarjala z Petrom Semoličem in njegovo zadnjo zbirko Robovi, še prej pa bom navedla nekaj avtoric in avtorjev, ki tudi se ukvarjajo z ekokritiko, ki jo tudi v bistvu vodo kot nekaj problemskega omenjajo ali pa recimo vodo povezuje tudi s človekovimi čustvi in recimo vodo primerjajo s solzami. Kot prvo bi izpostavila recimo Nino Medved, ki naravo že samo po sebi občuduje, jo reflektira in Dravo opazuje kot nekaj lepega. V tej naravi najti labode, v tej naravi najti nek navdih, kjer torej njena subjektka sestavlja rečne pesmi, če delno parafraziram. Kristina Kočan v vse prvih treh zbirkah omenja mesta, torej urbani svet in v prvej svoji zbirki omenja mesto Piran kot neko zatočišče. Zakaj zdaj ravno izpostavljam to pesem? Ker je ekokritika v bistvu tudi nastala, tudi se v bistvu ukvarja s vprašanji turizma, ki ga torej omenjajo slovenski avtori recimo že konec 19. stoletja, ko recimo Menzinger omenja Bohinj in tukaj v bistvu Bohinj občuduje kot nekaj lepega, občuduje Bled, torej dve slovenski naravni znamenitosti. Napram tega pa se on ukvarja tudi z slovensko pač lastnostmi, torej Bohinjci, Blejci in predvsem za Bohinjce pravi, da ne sledijo trendom, da so nasprotniki medicine. Tako da na eni strani v bistvu razblini to slabost človeka, po drugi strani pa se v bistvu obrne v prid narave. Tako pa tudi Kristina Kočan Piran potem uporabi še v tretji zbirki, kjer je zopet Piran kot neka turistična destinacija predstavlja zatočišče in v bistvu, ko njena subjektka joče, joče mesto. Torej te prispodobe, torej to je en vidik, s katerim v bistvu se lahko ekokritika tudi ukvarja, je zelo zanimiva stvar pri njej, ki jo je mogoče analizirati. Denis Škofič se zlasti recimo v zbirki Seganje neprestano ukvarja z motivom vode, tam je seveda riba že v bistvu simbol in
kaj je tukaj pomembno, je to, da njegov pesniški jaz ni dvignjen nad naravo, hkrati je v bistvu tudi kritično na nek način dojema, recimo te kačje ugrize, ki pa se jih je navadil in lahko recimo mogoče tudi povežemo s Prešernovim verzom Koža je čest in čest pod plat postala. Po eni strani je tudi to pomembno, da v seganju je ta ribič ribič, ki rib ne lovi za svojo korist, ampak je ta subjekt tisti, ki ribe v okolje vrača. Torej ne gre za izkoriščanje narave, kar je z vidika same umetnosti poezije zelo pomembno, ne? Da v bistvu slavi naravo in ji ne jemlje tistega, kar je sami naravi dano. Andrej Medved je zanimiv z tega vidika, ker morje, dež neprenehoma primerja s človeškimi suzami. Torej, človeški subjekt identificira, primerja z naravnim subjektom in ju na nek način enači. Torej, tudi soprimorsko okolje, soprimorsko naravo, tudi mesta v bistvu enači. Ne gre za antropocentrizem in gre za neko sožitje, v katerem subjekt živi. Marko Matičev je pa v bistvu v svoj tretji zbirki tudi napisal ritmično pesem, v bistvu tudi pesem o klepajih, kjer v bistvu sledi plima oseka. To na nek način narekuje njegov ritem poeziji, hkrati pa v bistvu tudi se ukvarja z različno morsko motiviko. V tej zadnji zbirki Sonce na balinišču pa se v bistvu tudi ukvarja z okoljskim onesnaževanjem, se popravljam svetlobnim onesnaževanjem, ki je v bistvu nesmiselno. Ne? Ena izmed pesmi celo v bistvu na nek način kar malo zasmehne to, da se uniči nek naravni prostor, habitat, pa po drugi strani so nekateri prostori nesmiselno osvetljeni čez noč in s tem v bistvu uničujejo naravni bioritem, ki jih imajo živali. Ne? Vemo, kakšne okoljske posledice v čisto realnih okoliščinah to povzroča. In tukaj poudarjam, pač navajam tudi Majo Vidmar, ki tudi govori o pojavih, torej o recimo množični rasti alg, ki so tudi torej posledica nespametnega ravnanja z okolje. In vsi ti našteti pesniki in pesnice so v bistvu ukvarjajo z okoljsko problematiko, ki pa je posledica seveda nespametnega ravnanja ljudi, po eni strani pa so v bistvu narava pomeni zatočišče, hkrati pa torej tudi identifikacijo subjekta, tudi subjektke v določenih primerih z naravo samo. Če še recimo navedem Vesno Liponik, mislim pa, da Aljaš se tudi z njo natančne ukvarja, tudi ona se v bistvu ukvarja z naravo, ampak tukaj seveda se ukvarja z človekovo krutostjo, torej z obijanjem človeka, tudi Jure Jakob govori o tem, pa vendar z drugačnega vidika, ne toliko problemskega, ampak on bolj v bistvu govori o nekem običaju. Torej, kaj se mi je pa zdelo zdaj zanimivo pri Petru Semoliču pri zadnji pesniški zbirki Robovi, je pa to, da se ukvarjal kot subjekt, ki je seveda pohajkovalec, ampak tu se zna, tu se da ugotoviti, da gre pogostokrat za navedene turistične destinacije, torej, ki so predvsem napisane oziroma navedene kot slovenske znamenitosti oziroma slovenski kraj oziroma postojanke, recimo Bohin, Ljubljanica, ki je vedno bolj turistično oblegana, Iški Vintgar, potem mu Podpeško jezero pomeni v bistvu ima dvojni pomen, o katerem bom bolj podrobno pozneje govorila. In tukaj mi je najpomembnejše bilo prav to, da lahko ekokritiko v bistvu fokusiram na problematiko turizma. Kaj torej zdaj turizem pomeni? Ne? Turizem
vemo, da, je, da, ga, da imamo vsi radi, da nekam gremo, da si ogledamo kaj, da se v bistvu zrelaksiramo, spočijemo, naberemo novih moči. In Semolič niti slučajno se iz tega konteksta, iz tega položaja ne potegne ven. Ne dvigne se nad ostale, ki recimo gremo na izlete, ampak je njegov pesniški subjekt, v bistvu beli evropejec, mogoče beli slovenec, ampak ne bomo danes problematizirali tega, ampak zgolj to, kako on v bistvu na dokaj prefinjen, estetski, kodiran način pelje problematiko onesneževanja reke, morja, tudi slapov. Pa grem na začetek tega, kako on sploh začne z vodo. Vodo po eni strani predstavi popolnoma kot nek kemijsko spojino, torej da je sestavljena iz H2O, je torej H2O iz dveh vodikov in ene molekule kisika. In ta voda lahko naraste. Motiv slapa se pojavi in kot recimo slap savica in kot majhen slap, ki teče iz pipe. Tukaj se zopet postavi v nek privilegiran položaj subjekta. Jaz sem tisti, ki imam pitno vodo, ne samo, da imam torej, napeljan vodovod, ampak da to vodo dejansko lahko sam pijem. Ne? Vemo, da ponekod voda ni več pitna. Ne? Vprašanje, kaj bo tukaj čez 10-15 let. Ne? Jaz sem glede takih stvari tukaj črnogleda. Hkrati pa v bistvu problematizira na neposreden način, na zelo tak posreden način, neposreden, plastenke. Torej, ustekleničena voda služi seveda na eni strani kot nekaj, šimer si seveda potešimo žejo, na drugi strani pa nastane odpadek. Kam se pet plastenko? Pet plastenka na koncu pristane v reki, kot pravi pesniški subjekt. In s tem povezano je torej tudi onesneževanje, ki ga omeni, hkrati pa potem že pelje eno nit, to je dvig gladine, dvig morske gladine. O tem torej tudi malce prikrito piše Marko Matičetov in potem gremo iz naraščanja na gladine in onesneževanja tudi k dvigu temperatur. Tudi o tem torej piše Semolič, ampak hkrati je tukaj dvomljiva naivnost, ali bomo zdaj v Ljubljani res nekoč lahko imeli palme ali ne. Tukaj eni izmed pesmi sicer pravi, da to ni mogoče, hkrati pa pesem zaključi s tem, da tudi papika nas je preživela. Ne? To je ta dvojnost, pri kateri se on pač poigrava z bravcem oziroma bravkom. Kaj še je tudi zanimivo je to, da vodo omenja kot subjekt in hkrati objekt, ki lahko uniči človeka. Gre za pesem pod Peško jezero, kjer je hkrati turist, kjer je hkrati nekdo, ki se je odločil, da bo popoldne preživel ob tem jezeru in spomin ga vrne tudi na prijatelja, ki je v tem jezeru utonil. Hkrati pa je, če gremo zdaj pogledati seveda na avtobiografskost, tudi ta subjekt se zdaj primerja s kiborgom, ki uživa tukaj ob vodi. Ne? Torej na eni strani on zdaj potuji samega sebe, hkrati pa vodi daje tudi moč. Pri tem sicer ne navede, ali tu gre zdaj, ali je šlo seveda za suicidno dejanje, ali je šlo za pač enostavno moč vode, ki je to naredila sama. Kar je zanimivo pri Petru Semoliču je to, da je peljal, tukaj zdaj se nekoliko malo odmikam od vode, v eni pesmi tudi to, da govori o masovnem kupovanju izdelkov. In nas vrne torej v problematiko okoljskih sprememb, ki se dogaja tudi zaradi tega, da mi danes seveda lahko kupujemo poceni stvari, torej cenene izdelke, ki imajo na sebi nalepljeno znamko in hkrati torej govori o izkoriščanju človeka.
te pesmi so zelo problemsko prepletene. Na eni strani govorijo seveda o izkoriščanju delovne sile, o tem, da se ogromno proizvodnje sili seveda na vzhod, kjer zopet, seveda, če gremo nekoliko globje, pa tega ni v pesmih, tudi tam se lahko zrušijo tovarne, se onesnažujejo reke in nastanejo zelo take krožne spremembe. In zdaj, če prehajam nazaj k vodi, tudi voda neprestano kroži. To so kapljice, ki so lahko v različnih agregatnih stanjih. Semolič navaja predvsem plinasto stanje in tekoče stanje, hkrati pa omenja tudi človeški znoj kot izloček. Torej, kaj vse je lahko v bistvu voda, tekočina. Na eni strani bi še omenila to, pa počasi zaključujem. To kratko predavanje, jaz upam, da nisem bila predolga. Čeprav so ti kraji, ki so zelo neposredno poimenovani, torej od Iškega Vintgarja, Bohinja, in govorijo danes o tem, da si lahko tja pride vsak, bi tukaj opozorila predvsem na to, da danes mi govorimo o butičnem turizmu. To so vse take postojanke, ki so mogoče še 20 let nazaj bile bolj oddih, krajši oddih in za veliko turistov niso bile zanimive. To je zanimivo. Po drugi strani torej, je Ljubljanica. V tej pesmi Sepček na bregu Ljubljanice pravi, zdaj se lahko v tej reki zopet kopaš, ne? Govori, da mogoče pa ravno to, ker pač ni Ljubljanica zaradi tudi prej naštetih vidikov toliko onesnažena, lahko zdaj turisti uživajo ob njej. In tretji vidik, ki bi ga navedla, ampak ni del toliko bil mojega današnjega predavanja, pa tudi to, da vodo dojema torej tudi na nek medbesedilni, na nekem medbesedilnem nivoju, kjer se kot subjekt, kot otrok spominja, kako je jo, kako so mu pripovedovali zgodbo o Zlatorogu in tukaj se zopet vrnemo seveda tudi na vodnatost, na vodo. In po drugi strani uporabi parafrazira, torej peljali bojo žejnega čez vodo, torej lačnega žejnega čez vodo. Peter Semolič kompleksno, čeprav zelo prefinjeno, upodablja ta motiv vode, se z njim igra. Po eni strani ga v bistvu vodo predstavi zelo tako elementarno, skoraj da po učbeniku, razvije podobo, po drugi strani pa z drobnimi verzi ali pa kar v celih kiticah problematizira, kaj se danes lahko vse z vodo dogaja, torej kakšne spremembe okoljske nastaja zaradi nje, do kakšnih katastrof pride. In čeprav je ta zbirka, če jo beremo z tega vidika na nek način zelo blizu neki katastrofi, on zelo na nek reflektiven, nezgrožen način podaja svoje misli in svoje razmišljanja in tudi jezik je takšen, ni ekspresiven, ni nabuhel in je zelo na eni strani neposreden, hkrati pa v bistvu tudi zelo pomirajoč, drugačen, kot bi recimo brali neke družbeno-kritične pesme, ki bi opozarjale na te spremembe, ki so v bistvu del vseh nas, ki smo danes tukaj in ki so okoli zunaj tega centra. Hvala.